Dejan Jakar, trener Krke, končana tekma tretjega kroga lige OTP, prepričljiva domača zmaga. Kako ste sami videli to srečanje? Ja, prvo moram čestitati Fantom za zmago. Moram jih pohvaliti, da ste sami videli, da so se borili do zadnjega trenutka. Večkrat sem podaril, mi se moramo zaslužiti spoštovanje vseh ekip, vseh ljudi in slovenske lige nazaj in v ABA lige nazaj. In edino tako, da se boriš do konca, ne glede na to, ne glede na rezultat, je ta, da kot smo to danes pokazali. Zato še enkrat čestitam. Šentjur je izredno dobra ekipa, dobro vodena ekipa, tako da mogoče danes rezultat ni najbolj realen. Oni so zmožni sigurno več, ampak vseeno mislim, da z eno večjo rotacijo in željo, kakor so danes nam pokazali, da niso uspeli parirati. Jan Šentjurc, trener Šentjurja, končana tekma tretjega kroga, poraz v Novem mestu. Kje so razlogi za tak poraz? Čestitke Krki, prvo za zmago, in trenerju Jakarji. Razlogi so tu, da mi od začetka tekme nismo bili fokusirani in koncentrirani na to, kar smo se zmenili na treningu in na analizi, in težko potem igraš s Krko, s takšnim nasprotnikom tekmo. Na koncu se Krkaši razleteli in visoko, nas visoko premagali.